Hallo? Ти попомогла? Moke bodo padle za 10%, zato kar veselo na delo. Po svetu pa potekajo selekcije za 43. vsekuharski maraton. Cilj tekmovalcev je skuhati najboljšega pitanega vzajca. Oprosti, Kuhomir, toda pravkar so nas obvestili, da so po nepreverjenih podatkih nad mestom opazili leteče krožnike. Zdaj je to potrjeno, leteči krožniki nad mestom in že smo na terenu, odkudar se ekskluzivno javlja naša poročevalka Magda Cmok. Magda? Jožica, vse je res. Povsod so, nad nami so. Opazili so jih nekako pred parimi minutami. Nihče ne ve, kaj se dogaja. Zgledajo nekako kot leteči krožniki. Napadajo!